Poslušate 528 Hz, Radio Ljubezen. Dobrodošli. Verjetno se vsi spomnimo zgodbo o jabolku in Isaacu Newtonu. Ne? Poznamo jo, ne? Jabolko padlo z drevesa, gravitacija, opa, opa. Več ali manj gre za isto zgodbo, ki se v 300 letih ni toliko spremenila oziroma se ni spremenila. Ampak zgodbo, ki jo poslušamo že v 19 mesecev, pa se tako naglo spreminja, da tudi strokovnjaki več ne vedo, kaj so rekli par mesecev nazaj. Da ne govorimo o odlokih. Nič boljše niso posamezne vlade, ki na vsak način želijo prikriti resnico. Piše, da je bil pred leti organiziran dogodek imenovan Event 201. Na njem so v pikico natančno napovedali tole, kar se dogaja trenutno. Kdo je bil med povabljenimi, lahko omenim Svetovni ekonomski forum, Bill Gates, Svetovna zdravstvena organizacija. Zdaj. Ali so na dogodek povabili ljudi z jasnovidskimi sposobnosti, ali so vse to zakuhali sami in prevzeli vajeti, da svet postavijo po svoje? Žal, nam resnica leži pred očmi. In morda bi nam kakšna jasnovidka lahko pomagala, da nam osvetli prihodnost in reče, da bo resnica tudi tokrat zmagala. Jaz se še vedno sicer sprašujem, ali kdo raziskuje te zgodbe, dokaze, karkoli, od samega začetka, ali smo prepuščeni tem ljudem, ki so jo ustvarili na milost in nemilost. Se je mogoče kdo v katerikoli vladi usedu dol in sestavil ekipo ljudi, jo poslal v te tako imenovane laboratorije, ki proizvajajo biomedicino v narekovajih. Vsi ljudje, ki so odgovorni za to pandemijo, je treba, žal je treba, ne, nad žal, moramo pripeljati na sodišče, jim soditi in zapreti vse ustanove, ki ustvarjajo biološko orožje. Dokler tega ne naredijo, pravi dr. Mercola, ne bomo nikoli varni. Nikoli. In če se vrnem k trenutno najbolj nevarnemu, kakor ga opisuje Mercola, nevarnemu filantropistu današnjega časa. Da. Bill Gates, ne? Najprej malo zgodovine o njegovem dedku, da bo nekaterim jasno, iz kakšne družine izhaja. Njegov dedek, Frederick Gates, je bil predsednik Rockefellerjevega sklada. Naj dodam, da je ta Rockefellerjeva fundacija osnovni primarni sponzor Združenih narodov v programu depopulacije. Vse ne moreš verjeti. Že takrat so, se pravi, če se vrnem detku, že takrat so bogati industrialisti in bankirji naslovili dopis Kongresu v Združenih državah Amerike. Da, ne boste verjeli, kaj so napisali, da obsodi vse naravne zdravilce, homeopate, kiropraktike, akupunkturiste in namesto njih smo dobili kaj? Dobili smo moderno medicino in dobili smo dobičkonosno farmacijo in nič koliko smrti. Na kratko, leta 1770 je Mayer Amschel Bauer alias Rothschild razvil načrt, kako bo globalno dominiral preko bank, ki jih bo kontrolirala njegova družina. Ti ljudje so si prilastili medije, šolstvo, politiko, zdravstvo, glasbeno in filmsko industrijo. Leta 1770 se je začel ta plan in se je, moram reči, svaka čast zelo dobro razvil. To je bilo prepisano dejansko iz knjige dr. Leonarda Horovica z naslovom The Book of 520, Prosperity Key of Love. Zdaj sem povedala, odkot sem jaz to ukradla ime za oddajo 528 Hz, Radio Ljubezen. Dajmo povezati eno zelo preprosto dejstvo. Če vplivna oseba sponzorira medijske hiše, to pomeni, da se o tej osebi javno ne govori nič negativnega. In to velja za tega našega filantropista Gatesa, ne? Njegove fundacije so zavite v čisti dobiček. On donira v tista podjetja, kjer ima obveznice in delnice. Več kot 250 milijonov dolarjev je bilo donirano BBC-ju, NBC-ju, Al Jazeera, ProPubliki, Washington Monthly, Le Monde, National Journal, The Guardian in tako dalje. Ali nekateri še vedno verjamete, da so mediji neodvisni in da govorijo čisto objektivno resnico? Nihče ne bi,
če bi prejel 250 milijonov dolarjev. In to se več kot očitno vidi, da denar sam po sebi ni dober slab, temveč v rokah slabih ljudi postane orožje, ki na žalost lahko uniči tudi svet. Omenila bom dve zgodbi, v kateri nastopa Univerza Johns Hopkins in ta je skupaj s Fundacijo Gates in Svetovnim ekonomskim forumom sodelovala oktobra 2019 v simulaciji novega koronavirusa oziroma eventa 201. To je bilo 10 tednov pred dejanskim izbruhom pandemije, so oni imeli ta event. To univerzo je začela Rockefellerjeva fundacija, se spomnite, depopulacija, ok. Skupaj so podpisani pri eksperimentu v Alabami, v mestu Tuskegee, kjer so na skrivaj, še enkrat preberem, kjer so na skrivaj 600 temnopoltim najemnikom zemljišč ubrizgali sifilis brez njihovega vedenja ali dovoljenja. Na skrivaj. Kmetje so na to okužili seveda svoje žene in otroke, in nihče ni bil zdravljen. To je bil eksperiment. Srhljivo. Pazite na zledno zgodbo. Ta je še hujša. Te obe instituciji, Rockefellerjeva fundacija in Univerza Johns Hopkins, sta od leta 1946 do 1948 izvajali kruti eksperiment v Guatemali. Barbarsko so okužili 5000 ljudi od prostitutk, sirot in mentalno bolnih ljudi in sicer z bakterijo, ki je vsebovala več spolno prenosljivih bolezni, med njimi tudi sifilis in gonoreja. Dr. Mengele, ti se lahko sem skriješ. Res se lahko sem skriješ. To so te institucije s pikantno preteklostjo, ki se delujejo s fundacijami, ki jih sponzorira Bilči Gates. Gre še vedno za pandemijo? Še vedno kdo verjame? Ali sem mogoče kakšen dvom prebudila še v nekom? Kljub temu, da nimam dr pred svojim imenom. Na eventu 201 so uporabili eno besedo in sicer zelo stavk, ne, soft, dve besedi, soft power, neko nežen način. In zdaj, kaj pomeni ta nežen način uporabi moči? Primer je sicer meni zelo, zelo ljubi igralec, ki po tem, kar sem prebrala vedno manj, Tom Hanks. To je prav ameriški igralec Tom Hanks in njegova žena Rita Wilson sta poročala, da sta pozitivna. In ona dva sta se šla testirati in brez kakršnih kol izgredov mirno odšla v karanteno. Bila sta opazovana oziroma nadzorovana, kolikor je bilo potrebno, in vse to sta lepo delila na socialnih omrežjih. Torej, hotel so prikaza, da gre za neko normalno stanje. Pri nas je na FB-ju krožil en dopis, na katerem so bile napisani institucije, pa tudi ljudje, ki naj bi vplivali, oziroma influencerji pri tem spodbujanju tega peciva. In spomnim se, da čisto spodaj so bili napisani glasbeniki, pa so mi ušli iz glave. Tudi slovenski glasbeniki naj bi in režiserji, a ne, se pravi vplivne osebe, sodelovali pri propagandi. V Ameriki, no, ampak v Ameriki to grejo pa itak vedno še dlje. V Ameriki so celo zvezdniki organizirali virtualni dobrodelni koncert, imenovan One World Together at Home. Ne boste verjeli, za koga so zbirali denar. Res, ne boste verjeli. Za eno zelo humanitarno organizacijo, seveda v velikih narekovajih, za svetovno zdravstveno organizacijo so zbirali denar. Namen? Kaj je bil pa namen? Namen je pa bil, da lahko, a veste, narod, ljudje, mi vse to prebrodimo skupaj, samo če se držimo navodil in ostanemo doma. Pa sej mi smo se držali navodil, pa smo ostali doma, pa zdaj hočejo, da spet ostanemo doma. Pa dej nehte že. Maja 2020 v Ameriki so zvezdniki in influencerji na družbenih omrežjih dovolili Svetovni zdravstveni organizaciji in ostalim voditeljem, kot tudi svetovalcem te pandemije, kot je ta Fauci, da uporabijo njihov profil oziroma, da delijo svoje sporočilo preko njihovih profilov. Torej kaj?
Oglaševali so, wow, zaston? Ne. Plačali so jim in sicer preko podjetja Hill & Knowlton Strategies. Skupni znesek, ding, 135 000 dolarjev. Wow. Prodali ste se. Ta podatek je bil objavljen 17.7.2020 v časopisu Daily Caller. Ampak niso edini v tem. Združeni narodi, United Nations, so najeli 10 000 računalniških prostovoljcev, ki so jih najdel, z namenom, da se iz interneta briše vse tisto, kar nasprotuje njihovi agendi. 10 000 prostovoljcev. Pa zakaj pa ne najamejo tudi 30 000 prostovoljcev, da se briše otroška pornografija? K sreči ustave Republike Slovenije ne morejo izbrisati kar tako, no, saj zaenkrat še ne. Tako ustava Republike Slovenije, se pravi pod drugo, pred človekove pravice in temeljne svoboščine, ostajamo oziroma prihajamo na 14. člen, enakost pred zakonom. Tale mi je všeč. V Sloveniji so vsakomur zagotovljene enake človekove pravice in temeljne svoboščine, ne glede na narodnost, raso, spol, vero, jezik, politično ali drugo prepričanje, gmotno stanje, rojstvo, izobrazbo, družbeni položaj, invalidnost ali katerokoli drugo osebno okoliščino. Vsi smo pred zakonom enaki. To je Radio Ljubezen, to je še vedno Slovenija, še vedno spoštujemo ustavo, ja, in eden drugega, imamo se radi, ne glede na vse, držimo skupaj, ker mi to zmoremo.